Sodobna infrastruktura je osnova za gospodarsko rast in zato je nedopustno, da se še vedno ni začela izgradnja prve faze tretje razvojne osi jug od priključka iz Dolenjske avtoceste mimo Novega mesta. Udeleženci okrogle mize so se bili enotni, da mora država čim prej poiskati zakonski način, ki bo posameznikom in civilnim inicijativam onemogočil neskončno priteževanje in s tem blokiranje projektov, ki so za družbo izjemnega strateškega pomena. To zavlačevanje je slabo za vse, ne samo za gospodarstvo. Morate vedeti, da so te ceste tudi predvsem prek Gorjance tudi problematične z vidika varnosti, glede na število prometa. Neustrezna cesta povzroča podjetjem mnogo težav, tudi pri dobavi blaga, saj prevečkrat pri transportu prihaja do zamud. Včasih so tukaj v igri tudi plačilo penalov zaradi raznoraznih zamud. Kar podjetjem povzroča še dodatno skrb in poslovno škodo, še dodaja. Tudi na Darsu imajo zvezane roke in trenutno ne morejo storiti ničesar. Stanje na terenu je predstavnica slikovito povzela. Že sam situacija danes, ko smo se prepeljali sem v Novo mesto, pogledamo, vidimo, da je zadeva kaotična na obstoječem omrežju. In da civilna inicijativa lahko blokira naložbo, ki je ključna za lokalno skupnost, regijo in državo, je nesprejemljivo, še dodaja. To mora država, vse inštitucije narediti vse, da pridemo čim prej do bistveno boljše cestne povezave, ker s tem bomo na nek način tem delu gospodarstva dali še en dodaten zagon. Dolenjsko-belokranjsko gospodarstvo je po doseženih rezultatih motor Slovenije, ali ustrezna cestna in železniška infrastruktura bo dolgoročno omogočala, da bo tako tudi v prihodnje.